Živjo, sem Luka Potočar in sem lansko leti zmagovalec svetovnega pokala v težavnostnem plezanju. Tudi letos bo v Kopru tekma 8. in 9. septembra in svet bi radi podoživeli to izjemno energijo, ki smo jo skupaj ustvarili na Bonifiki. Bodite prvi in se zagotovite svoje mesto pod plezalno steno. Vstopnice so že na voljo na Event in Bigasi. Se vidimo septembra.